Jaz sem Suzana Tratnik. Rojena sem v Sloveniji. Sem lezbika, feministka, sem belka, sem evropejka, sem pisateljica, aktivistka in prevajalka. Oče je bil v službi in je bil bolj kot ne kar veliko odsoten, tako sem ga izdoživljala. Ne. Mama pa je bila doma, takrat še je bila gospodinja in po ločitvi je šla v službo. Jaz se najbolj spomnim stare mame. Njen lik sem potem tudi kasneje v pisateljevanju svojem zelo veliko oživljala. Potem je bila pa tu še mamina družina, ki sem jo pa zelo malo videvala. Moja mama je iz Srbije, tako da smo šli recimo kasneje, ko sem jaz imela 6-7 let, ko sem bila malo starejša, vsako leto starši v Srbijo. In to je bil pravzaprav tudi moj prvi stik z drugačno kulturo in jezikom. Ja, jaz sem iz Murske Sobote. Živela sem eni hiši družinski v mali ulici. In to je bila res mala ulica tudi v tem smislu, da so bile tam samo 4 hiše. In to je bila zadnja ulica, polje bilo pa eno ogromno polje. In je pač seveda moj kraj nekaj, kar nosim samo še v glavi, bi rekla. Ker ko se zdaj vračam, se ta Murska Sobota zelo spremenila. In na moje razočaranje postaja podobno tudi kakšnim drugim mestom, s temi trgovskimi centri na obrobju. To je nek tak hlad, ne. Moje hrepenenje je bilo že nekdaj, da bi prišla v Ljubljano. Jaz sem imela v moji domišljiji je bila Ljubljana veliko mesto. Želela sem si tudi spoznati več ljudi. Ko sem jaz prišla v Ljubljano v 80-ih, takrat se je začelo tudi punk gibanje. Ljubljana je zelo vrelo od kulture, od ne vem, življenje, kulturno je bilo zelo razgibano, drame so se takrat delale, recimo hodili smo v gledališče, vse je bilo tako drzno, ne. Moje izkušnje niso niti tako grozne, zaradi tega, ker sem glasna, ne. Po moji izkušnji je tako, bolj ko si, ko ljudje zavohajo, da te strah planejo po tebi, ne. To je zelo preprosto, ne. In vidim, zato je še najmanj tvegano izpostaviti se, ne. In te, to je sprobam, to sporočilo jaz sprobam dati tudi drugim gejem in lesbikam oziroma LGBT osebam, seveda se bojiš veliko teh strahov, ne vem, šoli me bojo zafrkavali, starši me bojo zavrnili, kar se veliko krat zgodi. S prijatelje bom zgubil in vse to in jaz rečem, ali te bo pa celo življenje vsega tega strah, ne. Ja, sem ena od teh, ki je doživela dva različna politična sistema in dve državi. Jaz sem bila vzgojena seveda v tem nekem bratstvu in enotnosti in tudi v prepričanju, da živimo v eni čudoviti državi Jugoslaviji, ker se različni narodi med sabo razumemo. Tako da je zdaj moja država Slovenija. Na to je, v bistvu nisem imela nobenega vpliva, ne. To se nam je nekako zgodilo, tudi z velikim upanjem, da bo demokratično, da bo boljše, da bo drugačno. Je pa zdaj, je tako in ni tako, tako bi jaz rekla nekako. Na kratko, zelo veliko krat se mi zdi, da ko smo imeli neke možnosti in pravice prej, da so bile tako samoumevne, da se nismo zavedali, da se da vse to zgubiti, ne. En mojih prvih razlogov, da sem začela potovati, gotovo tudi to, da sem spoznala sebi podobne v drugačnosti, ne. Dolga leta sem bila prepričana, da se bom odselila nekega dne. In tudi vsi so mi govorili, ja, pa se ti ne pašeš sem, sam, zato je boljše, da greš nekam v tujino, ti se boš tam bolj znašla in
tam je lažje biti drugačen, kar se tiče, ne vem, spolne usmerjenosti. Ampak tako je naneslo, da sem ostala, ker po drugi strani je pa to, ker sem pisateljica, pišem v slovenščini, tako da sem prekleto navezana na ta jezik. Ko sem jaz začela potovati po tujini, ne, je bilo to povezano, ko sem se vrnila nazaj v Ljubljano, sem potem vedno hrepenela po tujini, ker sem se tukaj počutila popolnoma tuje. Ne. Vedno se probam vprašati v mojem odnosu do drugih, zakaj so ti ljudje pomembni zame ali pa jaz za njih. Ne. Recimo, jaz zelo visoko cenim prijateljstvo in imam nekako, se mi zdi, v glavi prav tako, ko bi rekla, eno paleto teh prijateljev, prijateljic, ki sem jih imela in jih še imam, mnogih nimam več, eni so umrli že, eni so se odselili. Ja, zelo pomembno mi je se ogledovati v drugih. No. In se zmer tudi počaščena, če mi kdo reče, da sem mu bila ogledala za nekaj ali da sem nekaj dala ali povedala in potem si rečem, ja, zelo pomembno je, ne, da smo se srečali. Jaz sem pravzaprav en nemiren duh, ki pa to išče skozi neke poti, organizirane poti, ki pa jih včasih prehodim sama. Zelo dostikrat sem ponosna na stvari, ki sem jih prehodila sama. Pa če tudi so mi vsi rekli, glede marsičesa, glej, ti si delal škodo, ne. Že to, da nisem močala o tem, kar sem. Da sem rekla že nekde, ne, jaz bom živela drugače. Jaz bom živela tako, kot jaz hočem in ljubila bom tako, kot jaz hočem. In želim si pisati, čeprav od tega ni koristi, kot sem veliko krat slišala. In želim biti jaz in ne bom imela otrok, ker tega ne čutim. Ne zaradi nobenih drugih razlogov. In pravzaprav je bilo težko in veliko krat sem ugotavljala, da hodim res sama po tej poti. Ampak ko nekajkrat določeno pot prehodiš sam, potem veš, da je možno in da gre in da pravzaprav s tem srečaš tudi druge ljudi. Drugače bi pa rekla, da sem to, kar sem povedala na začetku, da še vedno se drži.